top leta 2014. Ladies and gentlemen, welcome to the Slovene National Theater Maribor. Please welcome to the stage Mr. Tadej Toš. Spoštovano občinstvo, lep dober večer, nov večer. Želim in vam prijazno vas pozdravljam v direktnem televizijskem, radijskem, internetnem, časopisnem, satelitskem prenosu iz vijoličnega mesta, iz ponosnega mesta pod globukom, gospe in gospodje, iz mesta, ki se ne da, iz mesta, po katerem lahko tolčeš, vendar ga nikoli ne dotolčeš. Spoštovano občinstvo, dobrodošli na Top leta! Ekskluzivno, uživo, nemontirano in transparentno, Toti Big Band! Hvala lepa! Spoštovane gospe, cenjeni gospodje, spoštovani avtori izjav za Bob leta, leto je naokoli in čas je, da spet enkrat rečemo Bobu Bob. Akcijo Bobu Bob najbrž vsi poznate. To je akcija časnika večer, v katerem je vsak dan objavljen Bob dneva in na koncu leta vi, spoštovane bravke, cenjeni bravci, gledalci in gledalke doma, z glasovanjem odločite, katera izjava vas je najbolj prepričala oziroma kdo je po vašem mnenju najbolje zadel žebljico kačonf na glavico oziroma rekel Bobu Bob. Dovolite mi, da vam preden začnemo, predstavim še tolmačico za gluhe in naglušne, gospo Natašo Kordiš. Upam, da boste dobro spremljali mojo hitrost. Za osvežitev spomina, spoštovani, najprej lanska zmagovalna izjava. Na začetku svoje učiteljske poti sem učence učila, da lačni otroci živijo v Afriki, danes pa sedijo v klopi zraven njih. Bojana Potočnik, učiteljica. Tako je, znamo zazidati elektrarno za milijardo in še več, ne znamo pa sveže hrane namesto v smeti dati v usta lačnih otrok. V Sloveniji trenutno zavržemo 300 gramov sveže hrane dnevno na prebivalca, spoštovane, spoštovani. Lansko sodelovanje s Cirilom Horjakom v letošnjem letu dobiva nadaljevanje. Vesel sem, Ciril, da si z nami. Hvala ti. Dobrodošel. Doktor Horovic bo izgovorjeno prevajal v risbe karikature. Saj veste, karikature so zadnje čase zelo moderne in popularne in tudi sporočilo imajo. Da pa ne bi vse ostalo in zgolj pri besedah in sliki, dodajmo še glasbo. Veseli me, da lahko še enkrat pozdravim Toti Big Band iz Maribora z maestrom Edvardom Holntanerjem. Dobar večer, hvala lepa, fantje. Slovenci se na splošno zelo radi oziramo nazaj. Zato vas vabim na potovanje skozi čas, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci. Na preteklo leto bomo pogledali skozi številke in črke, kajti živimo v svetu črk in številk. Leto 2014 je bilo leto novosti. Dobili smo novo zakonodajno oblast, novega predsednika protikorupcijske komisije, novo vlado, novega šefa policije, novo lokalno oblast, nove evropske poslance, novega direktorja Sove, novo evropsko komisarko, novega ljubljanskega nadškofa, novo direktorico TV Slovenija in novo vodstvo olimpijskega komiteja, če samo povzamem članek iz Dela. Pa začnimo. Fantje, maestro. 2, 3, 4. Prosinec. Januar v dolini Šentflorjanski. Bil je turbulenten. Komaj prvi mesec v letu, pa že toliko vsega.
Grčija prevzame predsedovanje EU, naša Alenka Tigerlenka pa veselo nasmejano suvereno zakoraka v svoj prvi januar na čelu vlade Republike Slovenije. Ne ve, da tudi zadnji. Svetovni denar se malce prerazporedi. Bogati so še malce bogatejši, revni pa še malce revnejši. In Slovenci leto začnemo z novo luknjo po imenu TEŠ 6. Alenka Tigerlenka pravi, da če smo že začeli, jo pa tudi dokončajmo. Če tudi v bližini pač ni premoga. In večer se prodaja. In slaba banka pove, da identitete slabih posojilojemalcev ne more razkriti, ker je to pač bančna skrivnost. In od ljudstva izvoljeni ustanovijo komisijo, ki bo raziskala, kdo so pametnjakoviči, ki so sploh odobrili slaba posojila. Recimo, za eno sliko, ki je niti ne pokažeš, pa rečeš, da je vredna 7 milijonov, ker je Picasso, dobiš 7 milijonov kredita. In jih niti ne vrneš, potem pa se izkaže, da Picasso niti ni Picasso in da je vreden 20 evrov, mislim. Ker to je za državo in njeno banko vseeno malce neodgovorno, glede na to, kaj vse mora ljudstvo pokazati, da na koncu niti ne dobi kredita. In že kar januarja dosežemo nov vrh brezposelnosti. 130 tisoč za delo sposobnih ljudi sedi doma in čaka. Naša delegacija s Charliem Brownom na čelu pa se pripravlja na začetek arbitraže o mejnem kamnu na vodi. Našega prijatelja Gašparja, so dobili pijanega za volanom. In Boško Šrot, kljub temu, da je diplomirani pravnik s pravosodnim izpitom, ne razume obtožnice. Zato ob tej priložnosti naprošam tožilstvo, da začne pisati malo bolj enostavne obtožnice, da jih bodo naši diplomirani pravniki s pravosodnimi izpiti tudi razumeli. Francoski predsednik ima ljubico, slovenski pa zlato ribico in probleme s KPK. Ne more najti novega šefa. Mimo grede, prav v teh dneh minevata dve leti od tistega udarnega KPK poročila, ko se je zatresla gora, rodila pa se je miš. In pravnomočno obsojeni, spoštovani, pravnomočno obsojeni, s to besedno zvezo smo se veliko ukvarjali, tokrat Harrison Chassar, The Fugitive, ki ga pričakujejo v dobu, on pobegne, izgine, neznano kam in nihče ne ve, kje je. In Francozi, veš, narod dišečih parfumov in smrdljivih sirov izračunajo, da se splača vlagati v kulturo. Mi pa spet enkrat izračunamo, da je kultura nepotreben strošek in se rajši skregamo okoli Prešernovih nagrad in strokovna komisija ne razume, da je upravni odbor višji organ in da bo na koncu tako reče upravni odbor. Užaljena komisija odstopi, upravni odbor pa podeli nagrado. In baron Gradbeni ima resne težave z zdravjem in nikakor ne more spremljati sojenja. Zgodi se celo to, da sodišče pošlje svojo komisijo, da pregleda psihiatrično komisijo. Minister zda zdravje pa nič, zato ker ga ni. In medtem, ko v Ukrajini zakonom prepovejo proteste, je naš od stroke priznani, ampak odlično, če ne celo najbolje prodajani domači avtor rodi nov izraz. Opankarski žurnalizem. Spoštovano občinstvo, novinarski opankar, ne, to je v bistvu opankar, ki nosi sandale. Prepoznaš ga že oddaleč, to je novinar v sandalih. In če ste v Sloveniji pred natanko letom dni zaslišali ime Miro Cerar, vas je 90%, spoštovani, pomislilo na Miroslava Cerarja. Tako je, to je bil januar v 3 minutah. Doktor Horovic, odstrite, ja, tega prepoznamo, spoštovano občinstvo, kdo ne prepozna našega Gašparja, kakor ga je videl policist? Kako pa je on videl policista? A. Seveda, zato pa je pihal in napihal. Zelo benigna karikatura, za začetek januarja neškodljiva, nikogar ne bodo zaradi nje nikjer ustrelili, najbrž ne. Spoštovano občinstvo, režija, lepo prosim za prvi bob. Jernej Lorenci, gledališki režiser. Vem samo, da moramo v tem času predvsem bolj paziti drug na drugega.
Svečan, februar na Betajnovi. Žled, olimpijada in GURS. Ni jih malo, ki menijo, da se je februarja nad Slovenijo izvajal meteorološki eksperiment. Naravna katastrofa neslutenih razsežnosti iz danes na jutri. Slovenija okovana v led. Država pa je še mlada in v najboljši želji pomagati ljudem podraži bencin, ker agregatov itak nima. Zato država gleda, gasilci rešujejo situacijo, državljani strnejo vrste, iz živalskega vrta v Ljubljani pa pobegneta dva risa. Tako da so zdaj na begu že trije. Harrison Časar the Fugitive ter ris in risa. Hkrati z največjo naravno katastrofo pa naši športniki, spoštovani, spoštovane, na olimpijskih igrah sijejo, kakor niso še nikoli doslej. In Slovenci smo bili mesec dni ponosni, da smo. In tako ponosne in vesele nas je država takoj razveselila z novim davkom na nepremičnine, ki ga je seveda popolnoma narobe in napačno izračunala in poslala in narobe vse. In ljudem v bran so se postavile gospe letnika 1928, ki so na šalterjih naredile tako gužvo na oddelku za reklamacijo, da je država kar takoj obupala in je šla kar po novi kredit, ker nima smisla. In obresti na slovenski kredit so trenutno 1,2 milijardi na leto. Samo obresti. To je 100 milijonov na mesec. Samo obresti. To je 3 milijone obresti na dan, spoštovano občinstvo. To je 125 tisoč evrov obresti na uro na slovenski kredit. In če bi hotel povprečen državotvoren državljan Slovenec vrniti eno uro vrednosti slovenskega kredita, mislim obresti za slovenski kredit, bi moral delati 11 let. Če dela samo 8 ur na dan. Če se pa potrudi in dela 24 ur na dan, 7 dni na teden, potrebuje povprečen Slovenec za odplačilo obresti ene ure slovenskega kredita 6 let, 4 mesece, 18 dni, 9 ur. To je 55 tisoč 881 ur dela za eno uro obresti. Se pravi, če hočeš plačati eno uro obresti, moraš delati 55 tisoč 881 ur. Medtem pa obresti tečejo naprej. Tako da, glejte, nima smisla sploh razmišljati o tem, da bi ta kredit sploh kdaj kdo poskušal vrniti. Prodaja se večer. Ris je spet doma, prignala ga je lakota, tipičen moški. Februarja je tudi sicer v mestu pod klobukom bilo precej živahno. Šlo je za veliko pomoto, namreč županova osebna kartica je popolnoma enaka, župan povete, kakor službena kartica. To sta dve enaki kartici, če bi se lahko bi rekel celo ista skoraj, če ne bi bila dve. In oni dve sta podobni, ona lasta si podobni in zdaj ima župan polno glavo dela, pa misli, pa ki so Kitajci, pa Saudska Arabija, pa univerza, pa izredne razmere, pa denarja ni, obe kartici pa mata isti pin, da si župan lažje zapomni. In zdaj županu se mudi in župan rabi novo obleko in župan si kupi novo obleko in župan pride zvečer doma, si jo pred ženo proba in žena reče, da je zadovoljna, naslednji dan pa v časopisu prečita, da je zlorabil službeno kartico. In župan denar takoj vrne. Samo je že prepozno. Zraven vsega tega pa so se v Ukrajini tepli. Vsak dan bolj. Pri nas je bil svetnik, obsojen zaradi vedeževalke, ki tega ni prerokovala, NLB pa prenese na DUTB 2 MLRD za VTF. In medtem, ko je v Rusiji Tina Maze vijugala proti svoji drugi zlati medalji, je pa v Ameriki na drugi strani sveta Nuna napadla tovarno jedrskega orožja, jo popisala z grafiti in bila obtožena za terorizem. Stara 84 let. A ja, še to. Prvo mesto na glasbenih lestvicah februarja sta si delili dve pesmi.
Kdo je tebe, praslovan, riketatakatatakatatamb, boksa ti učil, focn si stisno stranskemu sodniku, glavnega sodnika pa svali. Saj se spomnite? In druga pesem, pa v izvedbi legende slovenskega športnega komentiranja. Odlično! Videli ste, koliko hitrejši je bil od avstrijskih branilcev Jan Muršak in lahko bi zapeli tisto himno, ki je bila nekoč zelena. Kakor vihor je krenil Jan Muršak in zabil gol. Lepi trenutki, olimpijada, prekrasni, mislim, olimpijske igre, olimpijada, vemo, da je to nekaj drugega. Seveda, doktor Horovic, kam vam je inspiracija ponesla risalo v žled, seveda, velika tema, posijalo je sonce, razumem? Sonce? To ni sonce, to je zlata medalja, več jih je bilo in narcise so zacvetele. To je lepa, topla, spoštovano občinstvo, tudi benigna ilustracija. Dobre volje, vliva, zadovoljstvo, optimizem in upam, da nama bo uspelo, doktor Horovic, tako priti do decembra, čeprav močno dvomim. Režija, prosim za drugo finalno izjavo za Bob leta. Vlado Žabot, pisatelj. Politiki bi tokrat morali ponuditi ali zastaviti kaj več kot zgolj besede in obljube. Recimo del svojega premoženja. Sušec, marec, v prelepih butalah. Marca smo obeležili 110-letnico rojstva slovenskega pesnika, ki je približno 100 let nazaj zapisal. Rajši hlapčujemo in sanjarimo, kakor da bi živeli in si vladali. V času, ko na stepe bič evropskih imperializmov poklekamo pred Boga in molimo za svoje pravične gospodarje. In ti gospodarji nam pustijo Boga in vzamejo vse pravice, ki jih je Bog dal človeku. Preveč smo se ogledovali po Evropi, premalo po sebi. Srečko Kosovel, cirka 1920. Slovenija je končno iz negotove recesije, mi pa v varnem objemu depresije. Banke pričakujejo dobiček, medtem ko prazen je naš prašiček. In v Ukrajini kljub zunanjim temperaturam globoko pod ničlo postaja zelo, zelo vroče. In poslanci zaslišujejo bankirje, bankirji nič ne vejo. In slovenska nogometna reprezentanca duhovnikov sodeluje na evropskem nogometnem prvenstvu duhovnikov. In Risa se vrne domov na dan žena. Harrison Chaser the Fugitive pa ne. In levi tolčejo po desnih, in desni tolčejo po levih, in Franc nedolžni Kangler izgubi svetniški sij, baron v gradbeniju pa tudi dobro ni. Z radarja zgine malezijski Boeing in na internetu režejo glave, najbolj priljubljen sadež na svetu pa je banana. In dobimo ministrico za zdravstvo in izgubimo ministrico za zdravstvo. In ne izgubimo nadškofa, ker ne dobimo nadškofa. Rudarjem prekipi, zaprejo se v jamo, ki je ne bodo zapustili, dokler se problem ne reši. In pride Alenka Tigerlenka in gre v belih hlačah v rudnik. In rudarji pridejo iz jame. Medtem se pa Pošta Slovenije sooča z vedno večjim problemom dostave pisemskih pošiljk, za katere mora naslovnik s podpisom potrditi, da jo je prejel. Policaji nimajo za bencin, soček nafte je malo cenejši, liter bencina pa malo dražji, razumete? Znanega slovenskega pisatelja sodni mlini, ki jih modro-rumeni, črni, beli in zeleni vidijo rdeče, meljejo v pepel in prah. In vse to po televiziji umirjeno, preudarno, uglajeno komentira znani slovenski pravnik. Doktor Horovic, da vidimo. Aha, tukaj smo že v malo bolj žgečkljivem področju. To je naš, verjetno ste ga prepoznali, Harrison the Fugitive, časar, ki je izginil. Le kje je?
A glej. Malezijski Boeing. Dump. Izginil je Boeing, izginil je Harrison Časar, verjetno sta na istem mestu. Ne vemo. Kdo bi si mislil? Vidite, tale karikatura je že malce bolj žgečkljiva. Glavni lik že več ni toliko oblečen in še malo pa bomo prišli do... Skratka, režija, prosim za naslednjo finalno izjavo za pop leta. Blaž Kranar, elektrotehnik, iskalec zaposlitve. Povsod iščejo nekoga z izkušnjami, a jih nimam. Ni jih mogoče dobiti, če te nikjer ne zaposlijo. Mali traven, april. Indična sodba v dolini Šentflorjanski. Predvolilna EU vročica se začne, KPK pa končno dobi predsednika, ki dela sam. Mr. Freeze se počasi odmrzuje, v Afriki se širi ebola, ampak mi smo ta film na televiziji gledali že pred 20 leti. Alenka Tigrlenka ima doma toliko dela, da začasno odpove ure angleščine. Conversation for politician English, the best for trenutek for the box and stop. Thank you. In Alenka Tigrlenka, samozavestna Slovenka, vrže z okiju rokavico. Kačov! Sposodimo si 2 milijardi javnemu sektorju, še malo zategnemo pas. What? Začnemo prodajati Telekom, prodaja se Večer, Putin se loči, Avstralija prizna tretji spol. KPK se loti gospoda R, ki ima po vseh računicah 9-krat preveč denarja, za katerega sploh ne ve, odkje je mu. In Franc nedolžni Kangler se bori, gotov sem, nisem pa kriv. Nisem kriv. Kaj bi te jaz bil kriv? Vse bote vi še videli, to je politična gonja proti meni. In nihče mu ni verjel, kaj je govoril človek. Predsednik reče, ja nič, gremo na volitve, saj že dolgo nismo bili, ne? In Banka Slovenije napoveduje konec recesije, ah, kaj bi to, začetek bi morala napovedati, ne pa konca. Kje je bila banka, ko se je začelo, ko so še delnice imele neko vrednost, da bi jih mi lahko prodali? In RTV Slovenija dobi direktorico, ampak tako se pravzaprav začne in konča zgodba, RTV Slovenija ne dobi direktorice. Mladinska knjiga je na prodaj, špekulanti in kapitalistični mrhovinari čakajo, da cena plenu že malce pade. V parlamentu so vsi pametni, oni so bluzeri, mi smo pa luzeri. In tisti, ki verjame, v 8 dneh zbere 3500 podpisov in kandidira. Samo verjeti je treba. Verjamem. Gašpar, Mišič, ni več, dio. In prvi v zgodovini samostojne, kako lepo se to sliši, kaj ne, samostojne Slovenije se na dražbi prodaja cerkev. Prava cerkev, na dražbi, kupiš lahko. Interesa ni nobenega. Niti med zaposlenimi. Ker vejo, da ni centralne not, ne? Država podraži pivo, Agrokor stiska, lobist Kobajagi slikar ne ve nič. Baron Gradbeni se še zmeraj ne počuti dobro. Lahko spremljaš sojenje. Joj, ne. Ne moram, ni mi dobro. Harrison Časar, the fugitive, je še zmeraj na begu in Igor Lukšič sedi in si misli, dost imam jaz te Slovenije. In se samo napiše na prvo mesto kandidatne liste za europoslanca. In banke nam končno razkrijajo slaba posojila. Na prvem mestu sta zvon 1 in zvon 2. In s tem smo v Sloveniji prišli v situacijo, spoštovano občinstvo, ko sta se cerkev in država, kljub temu, da sta po ustavi sicer ločeni, preko banke neločljivo in zazmeraj povezali. Tako da cerkev in država nista več ločeni. Spet sta skupaj. Na pošti minimalni problemi z dostavo pošiljk, ampak nič usodnega. Alenka Tigrlenka na Brdu poskuša vzpostaviti matriarhat med pozitivnimi, ne uspe. Premagana je s 422 proti 338. In pesnik, ki je nekoč po ljudskem izročilu tudi sam vodil romanje v jajce, v enem mesecu izgubi tožbo, postane pa tudi pravnomočno obsojen. Čeprav pravnomočno obsojen, še ni nujno pravnomočno. Če si pravno močen. Ker če si pravno močen, pravnomočno, pravzaprav ni nujno tudi vodotesno. Pravno močno je,
vodo tesno pa ni. In dokler ni vodo tesno, pojavi se vprašanje, kaj bo s kandidaturo na volitvah. Ne? Mislim, v parlament, veš, ker po ustavi lahko kandidira vsak. Ne? Veš, vsak pomeni vsak. Kandidiraš lahko tudi iz zapora. Maš pravico, samo kak boš v službo hodil, se trenutno ne ve. Po televiziji zmeraj pogosteje, prav čuti se, kako je tega zmeraj več. Gledamo znanega slovenskega pravnika in slišimo besedi morala in etika. Doktor Horovic, kam naju je zanesla pot ta mesec? Aha, v cerkveno razprodajo. Ali bo Jezusu še sploh kaj ostalo? Ne, nič. Spoštovano občinstvo, vidite, in s tako karikaturo pridemo v situacijo, ko bi lahko bila verska čustva, koga med nami mogoče načeta ali bi se počutil užaljenega. Ampak ta karikatura, spoštovano občinstvo, in to, da se cerkev prodaja, nima nobene zveze z vero. To ima zveze s pohlepom inštitucije. Se pravi, da lahko mirno verjamemo naprej. Režija, prosim za naslednjo izjavo za Bob leta. Sašo Sedlaček, umetnik. Morda bi morali pozabiti na stereotip o marljivem Slovencu in se sprijazniti, da ob kitajskem tempu dela pač izpademo leni. Spremenimo slogan državne tržne znamke v Go Slovenija in svetu ponudimo alternativo hitrosti. Letos praznujemo 101. rojstni dan velikana slovenske scene Frana Milčinskega Ježka, avtorja Kekčeve pesmi, Mojčine pesmi, avtorja Zvezdice za spanke, marsičesa drugega in tudi Zim zelene Ne čakaj na maj, ki jo bodo tokrat uživo in ekskluzivno za vas izvedli Toti Big Band in Serafine. Kliče ljubav, zakaj čakala bi na leta 2014.
Bob leta 2014, druga tretjina. Spoštovani in spoštovane, nadaljujemo s potovanjem skozi čas. Maestro! 3, 4... Veliki traven ali maj, mesec ljubezni v kneževini Črnega panterja. Tisti, ki verjame, ustanovi stranko, verjamem. V Srbiji vesoljni potop neslutenih razsežnosti, spet se govori o meteorološkem eksperimentu. V Žalcu dobimo milijonarja, milijone, spoštovani, spoštovane, se dobi, milijonov se ne zasluži, milijone se zadene. Slovenski gospodarstveniki proti evropskemu embargu z Rusijo, ampak to je glas vpijočega v puščavi in slovenska jabolka ostanejo doma. In Vilfan na zdravi popije, na zdravi popije, na zdravi popije, popije, srkne srebne, vozi pelje, vozi po vozi ustavi, piha, piha, napiha in ker napiha odstopi. V krvi pa nima nič. Vidiš, to je Slovenija, nič celih 5 promila v zraku, pošteno. In Charlie Brown se daje z veleposlanikom v Avstraliji okrog pedofilske večerje. Franci pa ne bi šel v zapor, on prosi za odlog kazni, ker ni v pravem stanju za zapor trenutno, ker bi ga prestajanje kazni bla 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 in zato prosim bla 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 bla. In Boško Šrot in Igor Bavčar pričakujeta oprostilno sodbo. In 1077 delavcem Aha Mure pa je bila uspešno vročena odpoved o zaposlitvi. Vidiš, to je dokaz, da težave z dostavo pošiljk pravzaprav zmeraj nastopijo zaradi naslovnika. Pošta ni kriva. Malezijskega letala še zmeraj niso našli, tako tudi ne najdejo izginulih milijard ali pa trdnih dokazov proti pokrivem obsojenemu, po mnenju mnogih, Harrisonu Časarju. In Durs pomotoma vrača dvojno. Slovenci se za en dan poveselijo lepega stanja na svojih računih, naslednji dan pa preveč plačeno dohodnino pošteno tudi lepo vrnejo, ker davkarija ima že tak ali tak prevelike težave z velikimi dolžniki, kaj šele, da bi imela dodatne težave z nami malimi. In Večer brez novega lastnika, Mladinska knjiga še brez novega lastnika. In Alenka Tigerlenka od eutanazije pozitivnih na Brdu še zmeraj v knockdownu, Alenka gre po svoje. Ona zbere podpise, zastavi svoje dobro ime in ustanovi zavezništvo ZAB. To je stranka, ki se imenuje Zavezništvo. In prvi zaveznik je že tu. In spremenimo pravila in kupujemo živila s pretečenim rokom trajanja. Pod krinko človeškosti, človekoljubnosti večamo profit. Ne gre za to, da revni kupijo ceneje. Gre za to, da se roba, ki je pretekel rok uporabnosti, tudi proda. In NLB končno spet dobiček. Vidiš, da se je splačalo vložiti 5 milijard za 16 milijonov dobička, deca pa še vedno lačni. In NKBM spet dobiček. Vidiš, da se je splačalo vložiti 1 milijardo za 4 milijone dobička, deca pa še vedno lačni. In za češnjo na torti lepega maja še euro volitve. Aktivna udeležba 24%, pasivna udeležba 76%, ker če imamo aktivno in pasivno volilno pravico, imamo tudi aktivno in pasivno volilno udeležbo. Samo da pasivna volilna udeležba ne šteje, pasivna volilna pravica pa šteje. Zakaj? Skratka, Igor Lukšič z dolgim nosom, minister Gego z žalostjo v srcu, Pavle Gantar sklonjeno glavo, Bogovič reši sebe, stranke pa ne, tisti, ki verjame in je verjel in to je obrodilo sadove. V EU sicer velika zmaga desnice, spoštovano občinstvo, kaj to sploh pomeni? Če jaz dvignem v zrak levo roko, spoštovano občinstvo, je za vas doma zgoraj roka na desni strani televizijskega zaslona. In če jaz dvignem, spoštovano občinstvo, desno roko, je za vas zgoraj roka na levi strani televizijskega zaslona. Se pravi, da levo ni nujno levo in desno ni nujno desno. In počasi se začnemo pogovarjati o tem, kdo bi lahko bil slovenski evropski komisar. Hkrati pa seveda tudi o tem, kdo bi lahko postal slovenski premier in ali je možno, da bi vlada se stankovala na dobu. Ker ni jih malo, ki menijo, da bi bilo lepo, če bi slovenska politika v prihodnosti lahko temeljila na morali, etiki, poštenju, združevanju in transparentnosti. In ker je mesec maj, mesec ljubezni, se je skupina žensk odločila, da razbije zid molka in brezbrižnosti in papežu napiše pismo, v katerem prosijo, naj odpravi prepoved celibata.
Kaj ti malo je znanega o uničujočem trpljenju žensk, ki so globoko zaljubljene v duhovnike in ponižno položijo svoje trpljenje k papeževim nogam meseca maja. Doktor Horovic, kam naju je tokrat odnesla pot, volite zlato ribico, izpolnim se želje. Doktor Horovic, zdaj pa ne razumem čist dobro, kakšno zvezo ima zlata ribica s tem, kar sem jaz do zdaj povedal, razen tega, da je malo podobna vem komu, ampak slutim, da se... Spoštovani, spoštovane, to je karikatura. Karikare iz starolatinskega, italijanskega pomeni naložiti oziroma nabasati. Se pravi, to so slikice, v katerih so neke lastnosti nekaterih ljudi naložene in nabasane v katerokoli smer. Se pravi, to ni portret, to je nekdo spozna, nekdo ne in v koga je uperjena ta karikatura, to se pa lahko vsak spet odloči sam. Režija, prosim, za naslednjo izjavo za Bob leta. Marko Radmilovič, publicist. Nogomet imenujejo najvažnejša postranska stvar na planetu, kar je neumnost. Bil bi mnogo lepši planet, če bi nogomet izbrali za najvažnejšo osrednjo stvar na planetu. Rožnik, juni. Predsednik in Zlata ribica razpišeta volitve na dan finala svetovnega nogometnega prvenstva v Braziliji. Tukaj smo prvi, edini in zadnji na svetu. In sliši se ime Juncker. Juncker, Juncker, nekaj. In EPK 2012 postane slovenska prestolnica brezposelnih. Začne se arbitraža za kamen na morju. Charlie Brown ima dober občutek. Evropa stresno testira banke in naše banke z dobičkom na testu padajo. Zakaj? To se ve. Ve se, da če banka na testu pade, tudi banki pade cena. Se pravi, cene naši bankam padajo. Tako, kakor pada cena sočka nafte. Cena litra bencina pri nas pa še zmeraj raste. In cenjeni ustavni pravnik spreme vlogo ter besedama morala in etika doda združujoče, pošteno, transparentno in tudi uradno stopi v igro. Ustanovi stranko in še pred predstavitvijo programa, ki ga sestavljajo lepe besede, pričakuje zmago na volitvah. Saj ve, da se ribe lovijo na trnek, ljudje pa na besede. Pojavi pa se še mlajši, še lepši, še pametnejši in še bolj uglajen, čist kakor solza, spoštovane, spoštovani, združeni levičar, obe roki ima na levi, Luka Mesec. Look the moon. Che ge Luka. Večer se prodaja. Cena denarja dosega spodnjo mejo, škoda, da ga nimamo, sicer bi si ga lahko zdaj nabavili. In zavrnitveni referendum. A ja, to. To pomeni, zavrnitveni referendum, to pomeni, da za glasuješ tak, da glasuješ proti. Če pa želiš glasovati proti, pa obkrožiš za. Zapleteno? Tipično slovensko, vem. Ampak demokratično. In aktivna udeležba 11%. Aktivno-pasivna udeležba 89%. Proti, se pravi za, glasuje 67% aktivnih volilnih udeležencev. 67% od 11%. Se pravi, da je 6% vseh. To je demokratična večina. Zračunamo. Ples številk. V Sloveniji letno diplomira 18.747 diplomantov. Letno. To je 51 diplomantov na dan, spoštovani. Vsak dan. Tudi med počitnicami. Vlada, ki je ni, ampak je, vem, zapleteno skratka, zapleteno vlada, ki je ni, ampak je, pod točko razno odloči, da bo prodala Mercator Agrokorju. In hrvaški Donald Trump pride in kupi Mercator za 500 milijonov. In takoj zatem se seveda organizira protest za Mercator, zbere se 100 ljudi. Bojijo se, da bo novi lastnik odpuščal. Novi lastnik pa lepo pove, da raje zaposluje, kakor odpušča. Ne reče pa, da ne bo odpuščal. Zato, ker bo. Odpuščal bo.
V zadnji krog finala pokala za mejo na vodi stranki vstopita s popolnoma različno strategijo. Hrvaška stavi na trdo pravo, zanaša se izključno na črko zakona, na črno na belem. Slovenija pa ubere malo bolj mehko strategijo, flower power, in stavi na dobre medsosedske odnose in na prijateljska razumevajoča načela pravičnosti, razumeš? Pravično in prijateljsko bi bilo, ne, če bi tudi mi dobili morje, ki je itak naše, razumeš? Vroča tema meseca je tudi aktivna in pasivna volilna pravica. Na kratko, to pomeni, da je možno v Sloveniji, da postaneš poslanec iz zapora, medtem ko ni možno, da v istem parlamentu, kjer si poslanec, postal iz zapora, postaneš hišnik, zato ker nimaš potrdila o nekaznovanju. To so demokratične možnosti. Bivši premier, ki je rekel, da je bil obsojen brez dokazov, je rekel tudi, da bo pravnomočno sodbo upošteval, ker spoštuje državo, kljub temu, da ne spoštuje njenega sodišča. In besedo je držal. In tako smo imeli na poletni solsticiji Janezovo vdobovzetje. Janeza na pot v dob spremljajo velike množice simpatizerjev, zasliši se tudi pesem Janez Krajnski, Janez, kam odhajaš danes? Grem v partiza... Stop! Stop! Kdo je rekel partizane? Kdo je rekel partizane? Ne do partizane, ne partizane, ne grem v partizane, grem do partizane. Samo do partizane se poje. Janez Krajnski, Janez, kam odhajaš danes? Stop! Ne v partizane. Pa s kom jaz pišem slovensko zgodovino? Ne v partizane! Do partizane. Partizani so oni, mi smo pa oni partizani, drugi partizani. Imaš ene partizane, pa druge partizane. Razumeš? Zdaj imaš dvojne partizane. In pazi. Dobro, pusti pesem, samo pozdrav še zvadimo. Tri prste, škrip, škrip. Dobro, vemo vsi? Škrip, škrip. Dobro, tak se pozdravi. Zdaj pa še pomahajmo s temi krempeljci. Pozdrav, škrip, škrip. In to je to. Evo ga. Vse ostalo pa naslednjič. Zaveso dol, še enkrat, vse od začetka. In ker so mnogi dvomili, spoštovano občinstvo, v tem času v varnost slovenskih zaporov, so državljanske inicijative s državnimi patrolami zapore še dodatno zastražile. Evo ti ga, na. Da je zapor varen še od zunaj, ne samo od znotraj. Se pravi, da če bi se zdaj pojavil Harrison Časar, The Fugitive, on ne bi mogel not. Zato ga pa ni bilo, ne. Doktor Horovic, Kamnoju je ISS vedel, ne, da bi lahko to bila inspiracija tega meseca, če smo toliko o tem govorili. Tak inspirativen, gospod, je to, le kaj se skriva za rešetkami? A. In spoštovano občinstvo, smo na točki, ko se moramo vprašati, proti komu ali čemu ter na kak način je ta satira oziroma ilustracija zdaj usmerjena. Ker nagovorjene bi se lahko čutili maserji, nagovorjene bi se lahko čutil en velik narod, ki živi malo bolj južno od nas in nosi opanke. Nagovorjene bi se lahko čutili tudi beli panterji oziroma v Sloveniji risi, ker panterja do leta 1500 ni bilo, ker so ga odkrili komaj v Ameriki, v Sloveniji ni bilo panterja. In lahko bi se pa čutil nagovorjenega tudi, dobro, človek, da vidim, če so vsi prsti zunaj, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To je bila šala, spoštovani, spoštovane. To je bila šala. Šala, ne bom rekel, da je bila na mestu, niti da je bila neumestna, ampak vidite, kaj se lahko zgodi, ko se človek šali, kje je meja, dokot se lahko šališ, dokot s šalo lahko greš in kje se ta meja konča. Za vsakega od nas se ta meja postavi in črta nekje drugje, spoštovano občinstvo. Univerzalne meje tega, dokot satira, šala ali pa karikatura lahko seže, to ne obstaja. To si vsak nariše po svoje. Tako da predlagam, režija, prosim, šesto izjavo za Bob leta. Maksimilijan Klančnik, predsednik društva gostincev Pohorja. Nekdo, ki zasluži 20 tisoč evrov, težko razume, kako se počuti nekdo, ki nima za kruh. In tako smo že pri malem in velikem srpanu, juliju in avgustu.
Nemci premagajo Brazilijo 7-1, se spomnite te tekme. Pri nas pa volitve 2014. SLS ven, PS ven, DL pčiong, še bolj ven, SD kaznovana, komaj not, ZAB še bolj komaj not, Luc de Moon čege nagrajen, not, Charlie Brown not, veliki zmagovalec, v senci zelo zadovoljen z 10%, zmago na predčasnih volitvah pa odnese stranka lepih besed in s krastico na popku. Aktivna volilna udeležba 51%, spoštovano občinstvo. Pasivna volilna udeležba 49%. To pomeni, da demokratična večina v tem primeru znese 37% od 51%. Največ odstotkov glasov na volitvah pa prejme kandidat, ki edini ni glasoval za sebe. Kaj pomeni največ glasov na volitvah? To je 6000 in pregišče glasov, to je 0,68% aktivnih volilnih upravičencev, udeležencev oziroma 0,35% vseh volilnih udeležencev. Če ne udeležba šteje kot aktivno-pasivna udeležba, če se strinjamo. Ampak v resnici ne gre za število glasov, gre za princip, ne? Ker 6000 glasov niti ni tak dosti, če tak pogledaš. Toliko publike ima ceca vsak drugi dan. In Free Patria partija razglasi volitve za nepoštene in nelegitimne in napove neprevzem funkcije in obstrukcijo dela. Še neobstoječem parlamentu, si predstavljaš? Ampak naslednje jutro sprejmejo sklep o zamrznitvi sklepa o nesodelovanju. In sodelovali bojo, ampak po svoje. In ker pri nas moralno, etično in higienično ni enako kot pravno, formalno in legitimno, Alenka za evropskega komisarja, komisarico, predlaga samo sebe. Samo predlaga se. Nekdo bi moral v zapor. Bavčar, Šrot, ne bi. Dobro. Franci, ne more. Dobro. Baron Gradbeni, ne more. Ker ne bi. Pa ne bo. Dobro. Harrison Časar, na morju je. Dobro, prijatelj, ti pa lahko počasi začneš pakirati, ker boš kmalu doma. Medtem, ko starega malezijskega letala v oceanu še zmeraj niso našli, nad Ukrajino se strelijo že drugo malezijsko letalo, ki ga sicer takoj najdejo, ne vejo pa, kdo ga je. In proračun je pod kontrolo. Držimo se predvidenega primankljaja, rebalans, spoštovane, spoštovani, ni potreben. Mariborski nogometaši pa se vztrajno prebijajo proti Ligi prvakov. Oh yeah! Cenjene gledalke, spoštovani gledalci, prva seja parlamenta. Manjka edino novi zvezdnik Luc de Moon. Poslanci si za začetek soglasno vsi vsem najprej potrdijo mandate. Slovesnemu trenutku prisostvuje tudi predsednik Zlato Ribico, ki še posebej toplo pozdravi borca za demokracijo Janeza Maja Dostojevskega. In zgodi se, da te peni nazdravljajo s tistimi, ki so jih tepli, in kaznilniški sistem deluje vzorno, nobenih težav ni izvarovano dostavo pošiljke z doba. In zanimivo, v parlamentu imamo tudi poslanca, spoštovano občinstvo, ki to funkcijo neprekinjeno opravlja že 22 let. Morda kdo ve, kdo je to? Nihče, ne? Tak je to. Vrhovno sodišče razveljavi pravnomočno sodbo bivšemu šerifu. Hkrati pa je mož klobukom prvič ovaden za svojo prvo ovadbo, je potreboval manj časa, kakor bivši šerif. Sprašujemo se, ali je samo predlaganje za evropskega komisarja oziroma komisarico koruptivno dejanje. Ena gospa pravi, da ni, vse ostale gospe pa pravijo, da je. Pošta pa ima velike težave z dostavo priporočene pošiljke. Formira se koalicija, Baby Party prepisuje programe, Desu zadovoljen, kak tudi ne bi bil kot velik zmagovalec, volitev osnovna usmeritev koalicijske pogodbe pa zveni in se sliši in zapiše, je zvesto slediti usmeritvam iz tujine. V Ameriki policist ustreli neoboroženega temnopoltnega najstnika, tičku, v Sloveniji pa tičku. Medtem, ko ebola pride v Evropo, pri nas razsaja jebola. Ni smrtna, je pa trenutno še neozdravljiva in zelo, zelo nalezljiva.
zapusti nas Robin Williams, mi pa imamo ustavno-pravne dileme. Na kak način pravnomočno obsojenemu in zaprtemu poslancu legitimno osvojeni mandat na po mnenju Free Patria partije nepoštenih in nelegitimnih volitvah oduzeti? Prva republika namreč misli, da zapornik ne bi smel biti v parlamentu, druga republika pa misli, da poslanec ne bi smel biti v zaporu. V vsakem primeru je vse narobe. Vse narobe. Jebola hara. In Charlie Brown se odgovornosti bremena izogne in kot veliki koalicijski modrec seveda ne ustraja več pri položaju predsednika parlamenta. Vstrajniki še zmeraj vstrajajo. Vstrajniki so, so vstrajni. Oni so veliko vstrajnejši. Ni jih toliko, kot je bilo vstajnikov pred časom. So pa zato toliko vstrajnejši kvantiteto, ki so jo imeli vstajniki. Vstrajniki nadomestijo z kvaliteto vstrajanja. Z Alenko Tigerlenko ne računa nihče, le ona s figo v žepu računa z Jean-Claude Junckerjem, ki ga novi mandatar v zvezi s perečo problematiko takoj pokliče in mu reče. Ja, halo, Rufena v Sloveniji nam, ja. Varten? Ok, Varten. Halo, guten Tag, ja? Jaz si v Rufena v Sloveniji, na nis bin premier minister fur alles, ja? Ja. Jawohl, Flugplatz verkaufen, ja. Telekom verkaufen, ja. Dreikopf verkaufen, alles verkaufen, ja. Jawohl, danke schön, bis bald, tschüss, wiedersehen. Izrazil sem nestrinjanje in nakazal sem možnost, da bom, če bom in šele ko bom, če se bo pokazala možnost, bolj jasno izrazil svoje stališče na to temo. Hvala lepa. Spoštovani, zgode in nezgode v naši lepi dr. Horovic, kamnaju je tokrat, a to je naš premier, smrček se mu je povesil, oziroma to je ta baby smrk, je to ta rahli, mladi. Ja, temu se reče, spoštovano občinstvo, ena taka blaga, prijetna karikaturica, kaj ne? Neškodljiva, malo šmrkličko je gor in vemo, kdo je in nič hudega nismo mislili, ker je gospod še zmeraj oblečen in tak. Je tak? Vredi. Tako. Ampak gospod ni uspel čist dobro še formirati ekipe. To so bili problemi s formacijo ekipe. Dr. Horovic, imamo kako idejo, kdo pa zna v Sloveniji formirati ekipo, da drži ekipo skupaj, da je ekipa ekipa, da in ekipo tudi popelje do rezultata in ekipa se nikoli ne preda in rezultat ekipi, ki se ne preda, tudi sledi. Je taki človek v Sloveniji. Seveda je. Seveda je, ampak temu, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, že ne moremo več tak fejst reči karikatura, temu že lahko bolj rečemo portret. Ne? Se pravi, med portretom in karikaturo tudi obstaja ena tanka črta, odvisno od tega, kaki so rezultati, je tak? Odvisno od rezultata. Cenjene gledalke, spoštovani gledalci, sledi kratek video prispevek, oglejmo si ga, komentirali ga bomo pa kasneje. Režija, prosim. Kje je Slovenija danes? Božja zapoved pravi. To ilegalno tajno je treba razkriti v tem trenutku. Vi ste tle sami driferi. Slovenetan. Božja zapoved pravi. Razkriti v tem trenutku. Vi ste tle sami driferi. Driferi. Fante se poznajo. Božja zapoved pravi. Da drži štango v bankah. Zakaj že? Levičarske metode. Odstopam. Tle sami driferi. Driferi. Odstopam. Slovenetan. Mi nismo posojali slabih kreditov. Feri. Mi nismo posojali slabih kreditov. Feri. Nasprotno. Feri. Feri.
Nasprotno. Fante se poznajo. Slovenec. Bože, zapoved pravi. Z Macolo po televiziji. Poštuj socko. Z Macolo po televiziji. Z Macolo po televiziji. Z Macolo po televiziji. Jaz pravim dobro, da imam krompir. Preferi. Montirana realnost lahko postane fikcija, fikcija z montažo pa lahko postane tudi realnost. Zvedli smo za novo Božjo zapoved, ki pravi z macolo po televiziji, z macolo po televiziji, z macolo po televiziji. Spoštovano občinstvo, če tako prijetno gospo življenje in debate pripelje tak daleč, da reče z macolo po televiziji, z macolo po televiziji, z macolo po televiziji, pol veš, kje smo. Nadaljujemo s Kimavcem, to je september, v Ljudski republiki Karantaniji. Ukrajina, Rusija, kar neke napetosti še zmeraj. Palestina in Izrael, kar neke napetosti še zmeraj. ISIS proti vsem še zmeraj. Charlie Brown se drži še zmeraj in zmeraj se bo. Za fugitivom gre še družina. Družina ve, kje je Harrison Chaser the fugitive. Ampak družine ne moreš vprašati, kje je, razumeš? Ve se, kdo ve, kje je, ampak ne smeš vprašati tistih, ki vejo, če se oni ne strinjajo s tem, da jih boš vprašal. Tudi to je demokracija. Skratka, komaj so mimo parlamentarne volitve, že se začenja lokalna volilna tekma. Tega tekmovalnega ritma niti FIFA ne bi zmogla. In brezposelnost pade še za 1%. Bravo, naši košarkari pa dosežejo zgodovinski rezultat. Proti svetovnim prvakom Amerikancem vodijo z 8-4. Pol se pa pač zgodi, kar se zgoditi mora. In komisarske službe so zanimive in penzije so tudi zanimive in gneča je velika, Nace Juncker Juncker pa na svoj uradni seznam zapiše Alenko Tigerlenko. NATO pa v istem času da na uradni seznam napadalcev na islamsko državo tudi Slovenijo. Brez tega, da bi mi, spoštovano občinstvo, to vedli ali pa da bi se s tem strinjali. Tak, da smo od septembra tudi uradno, čestitam vam, nam v vojni, dobrodošli in iskrene čestitke, držimo se. Svoj seznam, vidite, ta aplavz je že bolj medl. Ta aplavz ni aplavz navdušenja, to je aplavz tega, da mi razumemo, o čem se pogovarjamo, ampak navdušenji na tem pa ne moramo biti, ker ne moramo biti. Skratka, svoj seznam ima tudi Drmr Cerar. Ne uradno ima vse ministre, uradno pa vemo samo za enega. Vse ostalo je zavito v tančico skrivnosti, se pravi, da je transparentno. In Šrot in Bavčar morata, seveda nedolžna, normalno, kak pa drugač, za zapahe. Kakšna nepravična država je to, uporabila bosta vsa pravna sredstva. Izginulega malezijskega letala še zmeraj niso našli, iščejo ga pa že pol leta. Agrokor pridno kupuje delnice Merkatorja, narod pridno prodaja. Veseli, da lahko iztržijo za delnico 89 evrov za delnico, ki je pred časom niso hoteli prodati za 229. V Totigradu vlada nogometna euforija, za vzpenjačo pa se ne ve, če bo obratovala, ampak pusti zdaj smučenje, mi imamo zdaj fuzbal in Franc nedolžni se vrača v igro. Za zapor ni bil sposoben, zdaj pa je sposoben, ker ne rabi iti zapor. In ebola uhaja izpod nadzora, pravijo mediji, mi pa imamo deficit. Imamo presežni deficit, strukturni deficit, produkcijski deficit, kapitalski deficit, moralni deficit, oralni deficit, etični deficit. Smo deželica na sončni strani deficita in pošta nikakor ne more dostaviti pošte naši Alenčici. Če bi to gledal nekdo neobremenjen, z kake druge države, na primer, bi lahko rekel, da se naša bivša premierka mogoče malo dela norca iz svojega poštarja, glede na to, da toliko krat ne vzame pošte, ampak mi vemo, da to ne drži. Mi vemo, da ima ona dosti dela s pripravami na hearing v Europarlamentu. Hearing, mam, ne morem podpisati. Izpolnjuje evropski obrazec v angleščini, ki jo je vsled napete situacije na domačem terenu seveda malce zanemarla. Ne? In med opisi svojih prejšnjih delovnih mest lahko med drugim tudi zapiše I was a chef of budget department in parliament. Ne napiše chief, napiše šef, kar pomeni glavni kuhar. Se pravi, če je Alenka glavna kuharca v parlamentu, pol je parlament kuhna. Mamo črno na belem, dokazano, v angleškem jeziku.
In istočasno, spoštovano občinstvo, se pa vsak sedmi državljan sooča z revščino. Prag revščine se za štiričlansko družino v Sloveniji z dvema otrokoma družino začne po 1245 evri razpoložljivega mesečnega neto dohodka. Za vse štiri, se razume, ne za enega, za vse štiri. 1245 evrov za vse štiri. Narava nam medtem spet pokaže zobe, komaj smo se nehali pogovarjati o žledu, že udarijo poplave, protipoplavna varnost je na prioritetnem seznamu, normalno, na katerem pa, samo ne ravno na prvem mestu, razumeš, pred tem je še 54 nujnih zadev, ki jih moramo rešiti, to je južni tok, drugi tor, tretji tir, tretja os, DUTB, NKBM, NLB, vse ostale banke, aerodrom, pivovarne, elektrarne, še 92 drugih pomembnih zadev, pol pa protipoplavna varnost. Tako da vemo, da se poplavam, spoštovane Slovenke, cenjeni Slovenci, še nekaj časa ne bo mogoče izogniti. Drmr Cerar opozarja. Moramo se zavedati, da bodo potrebni nekateri zelo zahtevni ukrepi, za katere nihče trenutno ne ve, kateri bodo, pa vsekakor zanesljivo in verodostojno, zato se je treba v dialogu posvetovati in zamisliti, premisliti ter najti konsens ter najkasneje sprejeti odločitve znotraj tega konsenza, ki so premišljene ter tako dogovorjene, tako strani koalicijskih partneric, kakor tudi zainteresirani javnosti in ena zadnja progo sprejete ekspertne skupine strani vrhunskih različnih strokovnjakov in prepričanih političnih ozadij, ker ki so rezultat poglobljenega kolektivnega participatornega posvetovanja znotraj strokovno obdelanega, argumentiranega ter neuradno obvezujočega dogovora, s katerim bomo prišli do morebitne odločitve, da bi morda to lahko vendarle lahko sprejeli, seveda, ko bo čas za to in trenutek temu primeren, če bo čas, da se bo to zgodilo, ko se bo to zgodilo. Medtem pa poslanec s spornim mandatom piše, piše, piše. Doktor Horovic, Alenka. Doktor Horovic, daj ma je nekaj manjka, en mali detajl, evo ga, lega, Tigerlenka, thank you very much, oh yeah. Režija, prosim za sedmo finalno izjavo za Bob leta. Rudi Uran, slikar in režiser. Požrešnost, egoizem in pokvarjenost so rak, AIDS in ebola te družbe in časa. Žal. Alenka Tigerlenka, šef of Slovin Kitchen, se pripravlja na hearing, zato tudi nikakor ne more sprejeti pošte s KPK. Tako da zaenkrat uradno mi še ne vemo, ali je postavila osebni interes pred javnega ali ne. Skratka, finančni minister mora ponoviti prisego, mi pa odločamo o varstvu zakonitosti. Nekateri so namreč mnenja, da zapornik ne bi smel biti poslanec, to smo že prej rekli, drugi pa so še zmeraj zelo prepričani, da poslanec ne bi smel biti v zaporu. Skratka, ampak v ustavi piše vsak. V-S-A-K, vsak, vsak, vsak. To pomeni enake možnosti za vse, spoštovane, spoštovani, vsak. In v ustavi tudi piše, da ima v Sloveniji oblast ljudstvo. Ne piše, da ima ljudstvo oblast. Tako da je jasno, kdo ima koga. Oblast ima ljudstvo. Pastir ima ovce, nimajo ovce pastirja. In Charlie Brown... In Charlie Brown je vesel, da ni predsednik parlamenta, da se mu ni treba ukvarjati s tem vročim primerom. Ne. Pokrivam obsojenemu poslancu oziroma pravnomočno obsojenemu zaporniku, kakorkoli, kolegi v parlamentu odzamejo mandat, ki so mu ga prvi dan soglasno potrdili. Ni ga korenjaka, ki bi znal na hitro in natančno ponoviti formulacijo, ki so jo sprejeli tako, da so za spet glasovali na način, da so stisnili proti. Skratka, slovenska jebola. Ampak,
Ustrajniki so ustrajni in za varstvo zakonitosti poskrbijo stražami pred sodiščem in pred zaporom in vse posoti. Advokat Matos uporablja vsa pravna sredstva in najboljše kreme in vse. In do konca bomo šli in tako kot včasih bomo šli do Beograda, bomo šli in do Strasburga, bomo šli pa do Washingtona, bomo šli pa na Luno, bomo šli pa na Mars, bomo šli pa do konca bomo šli. Ni predaje, razumeš? Mi smo Maribor! Mi smo Maribor, mi smo Maribor, mi smo Maribor. Franci, spoštovano občinstvo, pa v drugi krok na volitvah. In prvič v zgodovini se zgodi, da na Pohorju sneži, vzpenjača pa ne dela. In prvič v zgodovini se zgodi, da tajkuna spustijo iz zapora, pa nihče ne ve zakaj. Niti paznik, niti sodišče, niti policaj, niti tajkun. Samo rečejo mu, idi vun. In on reče, čakaj malo, kaj njem 7 let rezervirano. In on se rekli, ja, beži vun, stari, ker je Boško prišel sam. Čakaj, kak zdaj malo sam. Celo leto je govoril, da ga ne bo zdaj pa naenkrat na vrata trka. Evo me, jaz sem tu 2 dni prehitro. Vidiš, da je ni, to je v Sloveniji vse drugače in vse je možno. In skratka, da je nekdo na toplem, na mesto na hladnem, pač skratka. Izvemo podatke o količini zaužitega alkohola. Spoštovane Slovenke, cenjeni Slovenci. Mi smo v kategoriji zaužitega alkohola na prebivalca izjemno močni. Res. Tu smo pa dobri in začnemo piti že zgodaj. To že je zgodaj. To je v osnovni šoli že veš, kaj pomeni. V Sloveniji. In pijemo veliko in pijemo do konca. Pilo se bo. In mlada vlada pa niti sladkorja ne zna obdavčiti. V istem trenutku. Večer prodan. Končno, evo, celo leto je trajalo in zdaj smo ga rešili. SMC, stranka s krastico na popku in kupljenimi obrazi na internetu, se spomnite, velika zmagovalka parlamentarnih volitev na lokalnih volitvah, spoštovano občinstvo, ne dobi niti enega župana. Pa 212 občin imamo. Škrip, škrip. Ljudstvu povejo, da je potreben rebalans proračuna. Čeprav so rekli 2 meseca nazaj, da ne bo treba. Ampak to so bili oni prejšnji, to nismo mi, to so oni prejšnji. In ker so pogoji ugodni, si sposodimo še 500 milijard, deca pa so še vedno lačni. In novi SSKJ stane 190 evrov, v njem je 98 tisoč opisanih slovenskih besed oziroma slovarskih gesl. Izračunajmo ceno slovenske besede, spoštovane, spoštovani. 190 evrov, deljeno z 98 tisoč, je nič celih nič nič 2 evra, to je nič celih 2 centa, je vredna ena slovenska beseda v slovarju slovenskega knjižnega jezika. Zato pa Alenčica na hearingu vse pove v angleščini, ki ga vsi razumejo itak brez prevajalca. Hello, I am, my name is Alenka Jeso Bratušek from coming from Slovenia. I like a chief of parliament for the commissariat, for the energetics, for the capitalism, for the Juncker, Avenholm, yes. We are the specialist for energetics. We have built a thermonuclearic house in Slovenia. It's called like TE6, it's TEC6 for, it's like, you know, thermonuclearic on the Lopata, is on... is how to say, how you say koln, how you say koln, how do you say koln, na koln, like the black heart benzin from, like is not, you know, you put the benzin in the locomotiva and locomotiva goes choo-choo and like locomotive. And we bake a nuclear plant in the Slovenia on the choo-choo, heart benzin on the black Lopata in Šoštanj we make, on the terrain where is no koln around. Is like you make in Arabia nuclear electrarn on water. The same. We made it in Slovenia. For milliard and yes, like. So, and everybody understand what I'm talking about? Is everybody understand what I'm talking about? Yeah, now? Please say yes. You understand talking about. Okay. Everybody understand what I'm talking about. So, now is the question. If everybody understand what I'm talking about, why should I speak better English? Yeah, everybody understand. Rezultat 13 za 112 proti. Toti grad se na mesto za šerifa odloči za klobuk. Demokratična večina tokrat znaša 74% od 31%. 69% aktivno-pasivna udeležba ne pomeni nič.
Drmr Cerarju v enem mesecu trikrat propade gospodarski minister. Ga imamo? Ne, nimamo. Na zdravje, gospa. Ga imamo? Nimamo. Kaj pa nadškofa? Imamo? Imamo. Vsa je to, imamo. Ok, vsa je enega. In Mađari so proti davku na internet, pri nas pa spet stresni test, na katerem se banke slabo odrežejo. In ebola, medtem tudi končno v Sloveniji. Spoštovano občinstvo, policisti so prijeli Nigerica, ki se je tresel. Poklicali so v zdravstveni dom, kjer so jim rekli, da naj si nataknejo rokavice in naj dajo obolelemu lekadol. Celi svet dela tako okoli tote ebole, pri nas pa policaj kliče v zdravstveni dom in v zdravstvenemu domu rečejo, mi nemo nobenega rešilca, tebi zdaj pošiljali v totega Nigerica pobirat, daj si go rokavice, porini mu en lekadol v usta in to je to, stari, za ta dnar. Tako da lahko pričakujemo, da bojo po novem tablete delili policaji in da bomo združili ministrstvo za policijo z ministrstvom za zdravstvo, ker je tak itak bolj praktično. Doktor Horovic, kje sva? A, normalno, tema meseca. Zdaj, če bi se človek moral odločiti, ne? Bi se verjetno kar za jebolo odločil. Samo odločiti se še ki, gori ali doli. Spoštovani, nisem hotel res nič takega reči, to ni bila nobena, niti žgečkljiva tema, niti nisem hotel nič. Le, ne me narobe razumeti, res ne. Ker danes živimo v časi, ko se vsi res čist prehitro narobe razumemo. Ni vsakič, ko vidiš nago nogo, že je zajček poleg. Ne. Naga noga je naga noga, zajček pa je zajček. In to nima nobene neposredne povezave. Če mi gledamo zajca, jaz pa delam to, to še ni nujno, pomeni nujno, da sem jaz prostaški. Jaz imam lahko samo krčitis. Ne? Skratka, spoštovano občinstvo, režija, prosim za 8. nominirano izjavo za Bob leta. Neža Maurer, pesnica. Ne bi menjala svoje še tako težke mladosti za današnjo mladost, ker mi smo imeli vedno perspektivo. Z nami na odru še enkrat dive slovenske glasbene scene, igrive, neponovljive, fantastične in osupljive gospe in gospodje Serafine. Out of bed and stumble to the kitchen. Pour myself a cup of ambition. And yawn and stretch and try to come to life. Jump into the shower and the blood start pumping. Out on the street the traffic start jumping. Folks like me on the job from 9 to 5. Working 9 to 5. Just to watch him shelter. You're just a step on a busman's ladder. You've got dreams you'll never take away. In the sunny boat with a lot of your friends. Waiting for the day the ship will come in. Time's gonna turn and it's all gonna roll your own way. Working 9 to 5. What a way to make a living. Barely getting by. It's all taking and no giving. They just use your mind. Let me, I swear sometimes that is hard to get me.
getting by. It's all taking and no giving. They just use your mind and they never give you credit. It's enough to drive you crazy if you let it. 9 to 5 for the service and devotion. You would think that leta 2014. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, in že smo tik pred sklepnim dejanjem finala Boba leta. Naše potovanje skozi čas se bliža svojemu koncu, ostala sta le še 2 meseca leta 2014. Maestro, suta ki go ču. November v državici na sončni strani Alp. Oh yeah! Zbirajo se podpisi za bojkot slovarja slovenskega knjižnega jezika, ker je družina narobe definirana. Družina po starem je bila zakonski par z otroki ali brez njih, družina po novem pa je skupnost enega ali obeh staršev z otrokom. Prej si moral biti poročen, pa nisi rabo imeti otroka, zdaj pa moraš imeti otroka, ne rabiš pa biti poročen. Skratka, mediji nas obvestijo, da jemo premalo sadja in vlaknin, da pa je mesa in jajc v Sloveniji dovolj. O možganih pa niti besede. In predsednik KPK samega sebe ovadi, samo ovadi se. Človek ne ve, kaj bi si mislil. In dobimo lestico najbogatejših Slovencev. Neuradno imamo prvo podjetje, ki je vredno več kot 1 milijardo evrov. Končno, denar je prinesla mačka, ki ti iz telefona pove to, kar ti rečeš v telefon. Medtem pa grejo naše banke pod nadzor ECB in Musumeli konča mandat. Aleluja, Musumeli, go home and thank you very much. In krajinska klobasa je pravno močno naša. Hrvaška pa ima 15 let časa, da za svojo klobaso najde novo ime. In Chelsea v Mariboru ne more premagati domačega moštva. In ustrajniki še zmeraj ustrajno čuvajo sodišča. Amerikanci pristanejo na asteroidu, Drbr Cerar pa nikakor ne najde ministra za gospodarstvo. Mi pa se sprašujemo, kaj bi pravnik Drbr Cerar mlajši rekel o premijeju Miru Cerarju. NKBM bi mogoče lahko prodali za 150 milijonov. Milijardo vložiš in prodaš za 150 milijonov. Oh yeah! In spet poplave, in spet ogromna škoda, in država spet popolnoma nebogljena brez ideje. Ljudje stopijo skupaj, gasilci zrihtajo. In spet, in spet, in spet. In če ne bi bilo gasilcev, ne vem, kaj bi bilo. In dobimo krematori za živali. Ko bomo začeli crkavati kakor psi, nas bodo lahko tudi kremirali kakor pse. Grozno se sliši, vem, ampak tako je. Naša država med tem doktorju davčnih utaj vrne nezakonito pobran davek plus zamudne obresti. In slovenski denar najraje potuje v Turčijo, na Ciper, v Bih, v Lichtenstein, Ekvador, Deviške otoke, Panamo, Belize, Makau, Kajmanske otoke in Malezijo, Sejšele in na Bermude. Igor Bavčar, slabega zdravja. Baron Gradbeni, ha, slabega zdravja. Za Harrisona Časarja pa se ne ve, kakšnega zdravja je, ker ga ni. Poslovi se Kaje Tankovič. In kljub temu je proračun, da enkrat že bil rebalansiran, je spet iz balansa. Tako da rebalansiramo ponovno balansirani proračun in ugovorimo in lovimo negotovi balans. In privatizacija se nadaljuje, Cerar ne obupuje, sindikat štrajk napoveduje, narod pa plačuje. In Klist Idvus, Izvud je praskal žlico, grof Monte Cristo se je zašil v vrečo, zaprti pisatelj pa je vložil ustavno pritožbo. Ima svojega pravnega Rambota. I am your worst nightmare. Baronu Gradbeniju za 1 leto predstavijo odhod v zapor. Odvetnik se bo pritožil. 1 leto je premalo. Ne bo ozdravel. Imamo izvide tudi za 2. leto. Glej, 2015, 16, 17, 18. Ni sposoben. Med tem malezijskega letala še zmeraj niso našli. Sodišče pa izpusti Šešlja in ta takoj poskrbi za prepih na Balkanu. November v 3 minutah. Doktor Horovic, kaj mama? Ja. Maček muri. Meri temperaturi. Opa, koliko pa je?
37.2. Res je, spoštovano občinstvo, prav imate, z nekaj, z katerih stvari se pa res ne bi smeli delati morca. Z mačka Murija, predvsem. In če govorimo o zdravju, ki je naše največje bogatstvo in se z njega res ne bi smeli norčevati, potem se pač ne bi smeli norčevati zdravja, je tak? Režija, prosim za 9. Finalno izjavo za Bob leta. Drago Mislej Meh, glasbenik in časnikar. Naša vlada je tako leva, da ne spoštuje Božička in preveč desna, da bi spoštovala Dedka Mraza. Celo Božiček in Dedek Mraz bosta morala dokazati, da ne delata na črno in da plačujeta vse davščine. Veseli gruden v Zedinjeni Sloveniji. V vijoličnem mestu novi, zdaj že bivši direktor občinske uprave, uporabi pridevnik brutalno. Prvi in edini, brutalni rezi. Boliko slišiš, vse ukinjamo. EPK 2012 postane NEPK od zdaj naprej. Kultura, adio. Javna kuhna, adio. Nevladne organizacije, adio. Hrana za lačno deco, adio, adio, adio. Toti grad, adio. Župan tako intervenira in zamenja direktorja občinske uprave. In problem je rešen. Kitajce z baterijami pričakujemo vsak trenutek. Zdaj bojo. Google sprašujemo vse mogoče in nemogoče. Največkrat postavljeno vprašanje, spoštovane Slovenke, cenjeni Slovenci, v letu 2014 stricu Googlu je bilo vprašanje, ki se začne s kaj je, je bilo kaj je ljubezen. Slovence je na internetu najbolj zanimalo, kaj je ljubezen. Bolj kakor to jih je zanimala samo še Severina, potem pa Luka Mesec, pol pa Ebola. Izvemo tudi, da Slovenci zelo malo beremo. Če dalje manj, delež nebravcev, to so bravci, ki v enem letu ne preberejo niti ene knjige, 42%. In manj kakor 1% Slovencev, spoštovano občinstvo, kupi več kakor 20 knjig na leto. Zato par besed o knjigah. Knjiga leta 2014, spoštovani, spoštovane, Ljubimca z Vošnjakove, pisma Silve Ponikvar in Karla Destovnika Kajuha, če bi koga zanimalo. Jenkova nagrada za najboljšo pesniško zbirko zadnjih 2 let, Anja Golob, Vesa v zgibi, za vse, ki ljubite poezijo. Kresnika za najboljši roman leta je prejel Davorin Lenko za roman Telesa v temi. Rožančevo nagrado za zbirko esejev je prejel Štefančič Marcel J.R. in sicer za zbirko z naslovom Kdor prej umre, bo dlje časa mrtev. Večernico nagrado za otroško in mladinsko literaturo je prejel Vinko Möderndorfer za najstniški roman Kot v filmu. Drago Jančar, spoštovane gospe, cenjeni gospodje, je za roman To noč sem jo videl v Parizu prejel nagrado za najboljšo tujo knjigo po mnenju Združenja francoskih kritikov in založnikov. Veliki hit so bile tudi kuharske knjige in tudi naš Janez Dostojevski je za rešetkami ni spal, izdal je zgodovinski roman, kako se to sliši, kaj ne? Pri nas je to, da dobimo v roke novo knjigo, izdaja, izdati roman. Mogoče zato tako malo beremo, ker izdajamo knjige. Skratka, pisatelj nas je tokrat razveselil z zgodovinskim romanom Noriško kraljestvo, Beli panter oziroma Regnum Noricum, The White Panther. Scenarij za film je že v pripravi. Tokrat se avtor v vodnjak zgodovine spusti malce globlje, kakor običajno. Mimo grede, neuradno smo tudi izvedeli, da je tole prvi del trilogije v krogih okoli pisatelja se šušlja o možnem naslovu drugega dela, namreč Regnum Noricum the Pink Panther. Medtem pa bodo komiji na drugi strani vrnili literarni udarec s knjigo Jaz sem rdeči palček. In ker je december čas za družino in obdarovanje, ustavno sodišče preseka gordijski vozel vprašanja, ali je zapornik lahko poslanec in če je poslanec, ali je lahko zaprt. Zato do končne odločitve začasno zadrži izvršitev sodbe. In poslanec začasno ni zapornik. In začasno zapornik ni poslanec. In začasno je vse v redu in prav. Itak smo na tem planetu samo začasno. V Sloveniji smo pa za časom. In gospod R, da gospod R ne bi praznikov preživel v solzah, so domov spustili še njega. Jaz bi ga predlagal za svetovalca vlade, čuj, če ima 10-krat več denarja, kakor misli, da ga ima, polje to to, take rabimo danes. In baron Gradbeni je lahko še eno leto bolan. Harrisona Časarja pa niso spustili, zato ker ga ni. Doktor Horovic,
zadnja ilustracija letošnjega Boba leta. Luč na koncu tunela, spoštovano občinstvo, poglejte jo, obstaja, da vidimo, kdo ali kaj je to. Spustite nam luč bliže, doktor Horovic. Stop! Stoj, prosim malo nazaj, da še imamo 5 minut časa. Hvala lepa, spoštovano občinstvo, tukaj se nahajamo, to se dogaja, odločitev je na nas. Režija, prosim še za zadnjo nominirano izjavo. Franci Petek, poveljnik Gasilske zveze Slovenije. Slovenci smo dokazali, da znamo stopiti skupaj, ko je najtežje. In da nam vrednote, kot so prostovoljstvo, solidarnost ter dobrodelnost, niso tuje. So del nas in naše kulture. Tako, to so vse izjave, med katerimi ste, spoštovane bravke, cenjeni bravci večera, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, izbirali in tudi izbrali izjavo, ki vas je v letu 2014 najbolj prepričala. Preden odgovorna urednica večera Katja Šeruga prevzame vajeti v svoje roke in razglasi bob leta 2014, prosim režijo, da nam še enkrat predvaja vse izjave, ki so se uvrstile v finale. Jernej Lorenci, gledališki režiser. Vem samo, da moramo v tem času predvsem bolj paziti drug na drugega. Vlado Žabot, pisatelj. Politiki bi tokrat morali ponuditi ali zastaviti kaj več kot zgolj besede in obljube. Recimo del svojega premoženja. Blaž Kranar, elektrotehnik, iskalec zaposlitve. Povsod iščejo nekoga z izkušnjami, a jih nimam. Ni jih mogoče dobiti, če te nikjer ne zaposlijo. Sašo Sedlaček, umetnik. Morda bi morali pozabiti na stereotip o marljivem Slovencu in se sprijazniti, da ob kitajskem tempu dela pač izpademo leni. Spremenimo slogan državne tržne znamke v Go Slovenia in svetu ponudimo alternativo hitrosti. Marko Radmilovič, publicist. Nogomet imenujejo najvažnejša postranska stvar na planetu, kar je neumnost. Bil bi mnogo lepši planet, če bi nogomet izbrali za najvažnejšo osrednjo stvar na planetu. Maksimilijan Klančnik, predsednik društva gostincev Pohorja. Nekdo, ki zasluži 20 tisoč evrov, težko razume, kako se počuti nekdo, ki nima za kruh. Rudi Uran, slikar in režiser. Požrešnost, egoizem in pokvarjenost so rak, AIDS in ebola te družbe in časa. Žal. Neža Maurer, pesnica. Ne bi menjala svoje še tako težke mladosti za današnjo mladost, ker mi smo imeli vedno perspektivo. Drago Mislej Meh, glasbenik in časnikar. Naša vlada je tako leva, da ne spoštuje Božička in preveč desna, da bi spoštovala Dedka Mraza. Celo Božiček in Dedek Mraz bosta morala dokazati, da ne delata na črno in da plačujeta vse davščine.
Franci Petek, poveljnik Gasilske zveze Slovenije. Slovenci smo dokazali, da znamo stopiti skupaj, ko je najtežje. In da nam vrednote, kot so prostovoljstvo, solidarnost ter dobrodelnost, niso tuje. So del nas in naše kulture. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, drage bravke, spoštovani bravci, na oder vabim odgovorno urednico večera, Katjo Šeruga. Izvolite, prosim. Dobrodošla na odru. Mikrofon je vaš. Cenjeni nominiranci, drage dame, spoštovani gospodje, dragi gledalci televizije Slovenija. Tudi v imenu medijske hiše Večer dobrodošli na letošnji večerovi prireditvi Bob leta, že 16. zapored je. Večer satire z odličnim Tadejem Tošem je za nami. In zdaj je seveda čas, da podelimo tisto priznanje, zaradi katerega smo nocoj tukaj. Komu so večerovi bravci letos namenili največ glasov? Kdo je Bob leta za leto 2014? Bob je izjava za večer, ki pusti sledi, ki odjekne, ki zadane trenutek in bistvo. Ako boste prebrali zmagovalne Bobe zadnjih let, boste ugotovili, da je pot od diagnoze problema do rešitve v Sloveniji lahko resnično dolga. Jelka Bobonja še vedno kupuje le tisto hrano, ki je v akciji, pa čeprav je od te njene zmagovalne izjave minilo že 2 leti. Še vedno nima denarja za več. Lanska zmagovalka, učiteljica Bojana Potočnik, se bori, skuša premikati, kar se premakniti da. Prav ta teden, spoštovani, je spisala odmevno javno pismo zoper nov svežen varčevalnih ukrepov v šolstvu, ki gredo tokrat tudi že na račun otrok. Pod njeno pismo se je do sinoči podpisalo že več kot 800 učiteljev. Pa ne trdi, da v šolstvu rezerv ni več. Nasprotno, ministrici za šolstvo se je ponudila, da ji iz lastnih izkušenj lahko pove, kje rezerve v šolstvu še obstajajo, a da jih tam, kjer jih vlada išče, ni več. Pa odziv ministrstva ta trenutek še vedno čakamo. Letošnji zmagovalec, spoštovani, pa je človek, ki je dobil občutek, da se je nič kriv, nič dolžen znašel v razmerah, ko ugotavlja, da tudi pošteno delo danes ne zadostuje več nujno, da je skušal živeti in preživeti, a so nekje v njegovi bližini izčrpali, kar se je izčrpati dalo, zdaj mirno služijo naprej, pa čeprav je šlo vse skupaj v stečaj, potem, tudi potem, ko se je vmešala politika in se ta za nameček še sprla slabo banko, kjer imajo vodilni tudi do 20 tisočakov plače. In o teh tisočakih je najbrž govoril letošnji zmagovalec, ko je rekel, nekdo, ki zasluži 20 tisoč evrov, težko razume, kako se počuti nekdo, ki nima za kruh. Dame in gospodje, to je zgodba o Mariborskem Pohorju. Predsednik društva pohorskih gostincev Maksimilijan Klančnik, pa avtor teh besed in po izboru večerovih bravcev, prejemnik tokratnega priznanja Bob leta. Maksimilijan Klančnik, predsednik društva gostincev Pohorja. Nekdo, ki zasluži 20 tisoč evrov, težko razume, kako se počuti nekdo, ki nima za kruh. Prejemnik Boba leta za leto 2014, Maksimilijan Klančnik, predsednik društva pohorskih gostincev. Gospod Klančnik, kaj se na Pohorju dogaja trenutno? Ljudje smučajo, zimska turistična sezona, vseeno je, ampak kaj so vaša opažanja? Ja, res je, uspeli smo z medijsko malo propagando in tudi z pikrimi pripombami uspeti, da je sezona na Pohorju rešeno. Rekel bi samo to, hvala vsem, ki so glasovali. Večina letošnjih bobov je odraz družbe, v kateri živimo. Želel pa bi, da bodoče ne bilo potrebno v takih negativnih mislih za boba leta. Hvala lepa. Iskrene čestitke. Dovolite, da zaključimo z glasbo. Maestro Toti Big Band. 2, 1, 2, 3, 4. Spoštovano občinstvo, hvala lepa. To je to. Naj zaključim s pesmijo. Samo milijon nas je.
milijon umirajočih med mrliči, milijon, ki pijejo mu kri biriči, en sam milijon, ki ga trpljenje krotoviči in vendar ga nikoli ne uniči, nikoli in nikdar, zato ker nismo trhle bilke, ki potoči ovene. Ker mi nismo številke, mi smo ljudje. Edino hlapci cvilijo ponižno kakor psi in lajajo, da nas je malo, da bi v uporu vse pobralo. O, če ljudi bi ne bilo pri nas, ljudi, ki ne ubogajo na vsak ukaz, tedaj bi nas že kdaj odnesel plas. Tako pa še živimo, čeprav nas je milijon samo in zdahnili bi, da ne trpimo z uporno, dvignjeno glavo. Karel Destovnik Kajuh, spoštovano občinstvo, hvala lepa, želim vam zdravja, čim manj izrednih volitev, želim vam pošteno politiko, uveljavljeno fiskalno pravilo, poceni nafto, pa to ni politična agitacija, to je samo agitacija, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, hvala lepa za pozornost, hvala vam, hvala nagrajenci, hvala organizatorji, hvala vsem, ki ste pomagali realizirati nocojšno prireditev, hvala RTV Centru Maribor, hvala Serafine, zelo ste fine, najlepša hvala Ciril Horjak. Veliko ustvarjalnega poguma vam želim tudi v prihodnosti. Kar tako naprej, najlepša hvala, v čast mi je in v veselje. Naj se ne ustavi ost vašega satiričnega karikiranja in ilustriranja. Želim vam najboljše, vse najboljše. Hvala totemu Big Bandu. Maestro, thank you for the music. Hvala za glasbo, hvala dečki, najlepša hvala in na zadnje še prijatelji kozarčke zase dvignimo, ki smo zato se zbratli, ker dobro v srcu mislimo. Hvala lepa in srečno!